In, bom povedal, počas. Ne, ker v zakon ni bil spremenjen že 20 let, še več. Od takrat se je struktura dohodkov prebivalcev zelo spremenila. Nimamo več samo prebivalcev, ki so zaposleni in prejemajo osebni dohodek, imamo take tudi s pasivnimi, ki pa po sedanjem modelu, sistemu, lahko se prijavijo po 20 točki in pač plačajo 20 evrov za isti obseg pravic, kot zaposleni v povprečju plačamo 203 evre na mesec. To, o tem je treba razmisliti. Ne? Tako da take anomalije skušamo tu tudi odpraviti in seveda povečati solidarnost. Obresti. Zdaj, da vem, nisem prav razumel v razpravi, vendar, da bo jasno, kristalno jasno, obresti do 1000 evrov na leto so oproščene plačevanja. To pomeni kaj? To pomeni, da tisti, ki varčujejo do zneska, ki prinaša do 1000 evrov obresti na leto, torej manjši prihranki bodo oproščeni. Tisti z večjimi prihranki pa bodo pač plačali. In čakajte samo še tole, manjši prihranki se predvsem nanašajo na mlade družine in mlade ljudi, ki rešujejo svoj stanovanjski ali ne vem, socialni status. Tako da se je temu sledilo. Vendar pa ste dobrodošli za pripombe. Toliko za enkrat, kar sem zasledil, prosim pa za pisne vprašanja. Kaj pa enotni izvedelski organ? To pa jaz nisem interesiran za finance. Hvala lepa. Če je to to, a je želja po polemiki? Samo dve minuti. Samo dve, ne bom daljša, ker ne mislim odgovarjati vse. Hvala za besedo. Zdaj, kot sploh ne bom odgovarjala, videla se vam, kje druge zmenila. Z vsem, kar sta povedala predstavnika Ministrstva za zdravje, se načelno strinjamo. Vsi vemo, kakšna je demografija v Sloveniji, vsi vemo, kakšna je bolniška odsotnost, poznamo vse te probleme in nanje leto opozarjamo. Absolutno. Samo rešitve so vprašljive. Ne? Čakalne dobe, ja, povprečna je taka, po Sloveniji najdeš izvajalca, ki ti bo tudi v 10 dnevih nekaj naredil. Ja. Kje je pa zdaj zakon o pacientovih pravicah, ki bo pacienta obligiral, da bo sprejel tudi, bi rekel, operacijo, govorim na pamet, ne govorim strokovno, v recimo Novem mestu pa je iz Murske Sobote do nekaj. O tem govorimo, ja, medicinska inflacija je neizprosna, demografija je neizprosna, mi bomo morali dati več za to. Vendar pa, preden se sploh, bi rekel, začnemo pogovarjati, je treba skupna izhodišča, v kakšno smer bomo šli, kje bomo ta sredstva dobili, koga bomo zanje obremenjevali in seveda tudi, kako bomo najprej vse te lukne, dajte, vsi mi smo dobro informirani, se veste, da mediji poskrbijo, da vemo za vsako, bi rekel, javno naročilo, ki nastane kot davkoplačevalce, bistveno preveč. A ne? Najprej dajmo poflikati te lukne, potem pa bomo se dogovorili v nekih izhodiščih, kje in kaj bomo plačali več. Pa če zdaj sam še en stavek okrog obresti, nisem jih navedla zaradi tega, ker bi mislila, da je treba mladi družini zdaj nekaj vzeti, ampak bodimo resni. 100 tisoč evrov obresti letno pri sedanji stopni je čez 100 tisoč evrov prihrankov. In naj vam Banka Slovenije da, mi pa poznamo podatke, kdo in katera starostna skupina ima največ prihrankov. Prostite, govoriti o mladih družinah, ne, ki vzamejo kredit za to, da si kupijo prvo stanovanje, bodmo resni. Mečkan se je treba potruditi, pa poskrbeti, plačali bomo najbrž vsi več. Samo korektno je, da plačamo sorazmerno vsi več. Ne? In tudi nisem zagovornik, daleč od tega, ne odobravam tega, da se samo delovno aktivno populacijo obremeni. Poprostite,
Mi imamo danes 600 tisoč upokojencev in to, da se je dvignem za teh 0,6 stopnja, govori v tem. Mi smo tudi zagovorniki enakih osnov, pa ene stopnje, samo za upokojence proračun, da bistveno premalo. Kje so pa, bi rekel, trošarine na alkohol, trošarine na tobak, cel kup, pa še na sladkor bi jo radi uvedli. Ne država nekaj teh sredstev da v zdravstveno blagajno, kajti mi se vsi strinjamo s tem, da danes proračun da preveč in da vse poberemo od zasebnikov. Premalo. Pardon, premalo je, da se upravičujem, premalo, da poberemo od zasebnikov. To se mi vsi strinjamo, ne sporno, samo, ne samo delovno aktivni, celotna populacija za zdravstvo. Da se razumemo. Hvala lepa. Na tej točki sem samo še pri replikah, drugače imam pa vrstni red. Ni? Ne. Ok, dajem besedo gospodu generalnemu direktorju, pol pa... Hvala lepa za besedo. Zdaj s profesor Strbanom, jaz sem vesel, da je bil zdravo vključen, ker pozna in pokojninsko in to in je realen. Tudi, ko smo bili na zadnjem sestanku, skupaj smo se pogovarjali, je tudi naše, iz, kaj smo povedali, dobro razumel in tudi v tej smeri potem tudi dal popravke, je pa bil zainteresiran, da tudi prej na sejo sveta, ampak je danes odsoten. Tako da je dobro, je včasih tudi malo teorija, ampak pozna in pri beli knjigi in sodeloval in tam in je to pozitivno. Izplačevanje, da bi zavod izplačeval, se pravi, tehnično izvajal to izplačevanje, imate na 14. točka na vaši spletni strani je tudi napisano, ali pa še ministrico tudi lahko vprašate, da je tudi nekje zainteresirana, da bi zavod, ker bi to pomenilo nekako, da bi ta sredstva prišla, ker najbolj, kot človek razmišlja, ali se bo zdaj zavod za zdravstveno samo ukvarjal, ali bo nekdo plačal ali ne bo. Jaz sem karikiral. Če imam jaz položnico, meni ni problem plačati, ampak pozabim. Ne? Tako da tukaj bo treba toje stvari doreči. Prej je gospa iz ministrstva, gospa Mate, povedala, da gre v Sloveniji najmanj iz proračuna. Ne? Zato me čudi, zakaj se potem iz proračuna preko pokojninske blagajne. Zakaj ne gre dejansko potem direktno. Tukaj nekako mi ne gre skupaj. Mi smo to oceno delali že, zakaj smo 60 do 70 milijonov, ker je zadnjič, ko smo bili na tem sestanku, je iz ministrstva, ne, iz zavoda za zdravstvo bilo rečeno, lansko leto okoli 60 do 70 in zato smo obe številki vključili, pa še praktični primeri, ki se dogajajo v praksi, da vemo, da so čakalne dobe na različnih koncih različne, tudi med zdravniki različne in da nekateri prav si izberejo zdravnika v isti bolnici, ki ima najdaljšo čakalno dobo, potem, ko je pa predviden za operacijo, pa je vanj prehajen to in se potem, ne bi rekel, da jih veliko to dela, ampak so tudi to možnosti in te čakalne dobe je treba urediti in najbrž so tudi prenapihnjene te čakalne dobe. Hvala.